Univerza na Primorskem je že v preteklem letu potrdila sodelovanje s košarkarskim klubom Sixt Primorska z namenom povezovanja mladih v šport. Kako je košarka vplivala na njegov razvoj, kako je usklajeval ostale dele obveznosti športom, kaj mu košarka pomeni in še na kakšno vprašanje bo odgovoril današnji gost, in sicer član košarkarskega kluba Sixt Primorska, Luka Mančina. Luka, pozdravljen. Ja. Koliko let ste že predani košarki? Bom mogel reči, da sem že kar polnoleten v košarki, tako da tam kakšnih 18-20 let. Kaj pa vam je košarka dala za življenje? Znamo je, da ste športniki zelo disciplinirani. Kaj še poleg discipline in reda verjetno? Točno tako, neko smernico za naprej v ekipnem duhu se naučiš marsikaj od, tako kot ste že rekli, od discipline, reda, tako, verjetno pa tudi veliko odpovedovanja v športu. Definitivno, sploh v mlajših letih se temu je veliko odpovedovanja, ni veliko časa za družbo, mogoče za vse tiste vsakodnevne dejavnosti, ki bi si vsi kolegi želeli delati, ampak ja, to je vse, vzameš v nek zakup. Ampak vseeno, kako ste vi to sprejeli? Ne vem, prijatelji so šli za vikend ven, vi ste imeli treninge, tekme. Ste sploh ohranili kakšne prijateljstva iz mladosti? Ja, vsekakor, mislim, prijateljstva so mogoče celo neodvisno od samih nekih vsakodnevnih dejanj, ampak preprosto se navadiš in tudi prijatelji s tem, tako da gre počasi, časi mimo tudi ta tudi ta mladostniška leta, ki se, tako kot ste rekli, ja bi šel ven ali pa na kakšen izlet, kakšno zabavo, tako da. Pa ne gre. Tudi v košarki, kot v drugih športih, pridejo sponi, pridejo padci. Kako ste šli čez predvsem padce? Kdo vam je bil največji upor v tistih trenutkih? Definitivno družina, tisti najbližji prijatelji. Sam sem imel kar nekaj sponov padcev, nekaj poškodb, nikoli ni prijetno. Ampak se da, mislim, z ustrajnostjo in željo lahko marsikaj dosežemo. Kako bi sklila ta ljubezen prav do košarke? Je bila košarka prvi vaš šport ali ste oklevali med nogometom, košarko, tenisom? Nekaj malega tenisa je bilo, ampak mislim, da sem povsem samostojno se odločil za košarko. Ne. Prav za karierno pot, kako ste se odločili? Mislim, začeli se vse z preprosto uživanjem v igri. Nedaleč od doma smo imeli neko skupno igrišče, kjer smo se z vrstniki družili, igrali košarko, med drugim tudi nogomet pa tenis, ampak ja, košarka je bila tista, ki je name naredila največji vtis. Sicer pa ne prihajate iz Primorja? Ne, se sliši. Malček se sliši. Ampak se na koliko let oziroma časa ste že zvesti Tigrom? Sam sem v Koper prišel na začetku te sezone, tako da eno leto bo počasi. Kakšni so odnosi med člani? So vas lepo sprejeli? So se že razvila prijateljstva? Zelo. Kar nekaj nas je letos novih oziroma v tej sezoni. Super se razumemo, res smo ne samo košarkarsko dobro ekipa, tudi karakterno in mislim, da vsak posameznik doda nekaj temu skupnemu mozaiku našemu. Kako pa zgleda dan profesionalnega košarkaša? Za začetek se malo dlje naspimo kot ostali, ampak potem pa skočimo na trening, imamo recimo od 10 do 12 ali pa od 10 do 1 trening, vmes kakšne terapije, sestanke, v večernih urah pa še kakšne 3 do 4 ure treningov, fizične priprave, pripravljanje nasprotnika, tako da to je ogromno tisto, kar se tiče same košarke. Kaj pa če primer, dobro, preteklo sezono ne morete primerjati z letošnjo, ampak kakšno ceno bi podali za letošnjo sezono? Nekaj tekem je že za vami? Ja, mislim, da smo s samim številom tekem nekje na sredini sezone, mogoče smo sredino že presegli. Igramo dobro, mislim, da smo lahko zadovoljni z rezultatom. Definitivno lahko pa še marsikaj popravimo in izboljšamo
na ravni tako obrambe, kot tudi napada, kar bo posledično tudi prineslo do nekih še boljših ekipnih uspehov. Kako komentirate? Včerajšnjo tekmo, žal, ste bili tokrat poraženi? Ja, nažalost smo prvič v sezoni izgubili v Bonifiki. Nikoli ni prijetno izgubiti, ampak na srečo smo si že vnaprej zagotovili to prvo mesto tako v slovenskem prvenstvu, kot tudi v ABA ligi. In smo se tudi v tekmo podali kot na nek dober trening za prihajajoč pokal Špar. Tako da, ja, kot sem že rekel, nihče ne mara zgubljati, ampak recimo, da smo lahko od tega poraza odnesli nekaj novega, kar nam bo pomagalo predvsem v soboto proti Olimpiji. Ko smo že pri soboti, torej ne moreva mimo prihajajočega vikenda, 16. in 17. februar, se bo dogajalo tako na parketu Arene Bonifika, kot tudi po sami tekmi v taverni, kjer bo poskrbljeno za zabavo. Pa če se midva osredotočiva na sobotni polfinale, proti komu se boste pomerili? Igramo s Petrol Olimpijo, ki je, mislim, da še vedno prvo ime slovenske košarke. Mislim, da vsi poznavalci prvo pomislijo na Petrol Olimpijo, mi pa bomo se potrudili temu narediti, mogoče ne zares konec, ampak vsaj delno, da se bo ta čas govorilo o Primorstvu. Pomerili se boste ob 15. uri in 30 minut. Tako. Torej, lahko povabiva vse gledalce, vse navijače Tigrov, da jih pridete spodbujati in jih skupnimi močmi popeljemo vse do finala. Koliko vam pravzaprav pomeni podpora gledalcev? Ogromno. Dobro vzdušje v dvorani je tudi za nas, igralce na igrišču, nekaj posebnega, zato treniramo, zato se veselimo tekem. Dejansko imaš občutek, da z nekom deliš, ne samo s svojimi soigralci, temveč tudi z občinstvom, s podporniki, da deliš to energijo in veselje ob zmagi. Kot sva že rekla, vikend v Kopru bo pester in košarkarsko obarvan. Če pridete v finale, se bo ta zgodil v nedeljo, lahko povejo še ob kateri uri? Tako, ob štirih. Ob štirih. Ob štirih, prav tako v Bonifiki. In bomo veseli vseh, ki nas prijete spodbujati. Karte so že v prodaji, to lahko tudi omeniva. Tako, Luka, hvala za tale pogovor. Mi bomo držali pesti, vas podpirali v dvorani in še enkrat vabljeni tudi vsi, ki nas spremljate. Torej, v soboto, 16. februarja, 15. uri in 30 minut, držimo pesti v polfinalu, da se prebijejo v finale. Hvala.